Današnji video je o streamingu na slovenski sceni oziroma na splošno streamingu na slovenskem YouTubeu. O tej temi smo sicer že na nek način govorili, ampak vedno samo tak by the side oziroma nikoli ni streaming bila glavna tema videa. Prosim bi tudi, da video pogledate do konca, se bom v video postavil nekaj vprašanj in me prav zanimajo vaši odgovori, tako da prosim odgovorite kasneje v komentarjih. Seveda pa še na hitrico spomnim na naš community Discord server, kjer se lahko pridete družit. Na Discordu najdete tudi IP od community Minecraft servera, ki je namenjen za vse moje gledalce. Prav tako pa nameravam, da bi se bolj aktivno z vami družil in dejansko organiziral takšne virtualne družbene noči na Discordu z vami. Kakorkoli. Zadnje čase sem tudi ful aktiv na Twitteru in na Instagramu, tak da tudi tam lahko spremljate in vedno veste, kaj se v bistvu pri meni dogaja. Torej, počekirite Instagram, Twitter in Discord, zdaj pa gremo na streaming. Streamanje oziroma oddajanje v živo, večinoma krat so to igre, na slovenski sceni je to postalo popularno približno 3-4 leta nazaj. Seveda se je streamalo že pred tem, ampak pred približno 3 leti se je streamanje na slovenski sceni tako razširilo, da so youtuberi oziroma streameri lahko začeli dejansko finančno od tega živeti. Streameri so dosegli po 300 plus gledalcev in to na rednih streamih, recimo med 4 in 6 krat na teden. Predstavljajte si torej situacijo, kjer oseba 4 do 6 krat na teden streama po 3 do 5 ur in v tem času teh 300 gledalcev vsaj 20 od njih konstantno donira v povprečju 5 evrov. Na koncu dneva imamo okrog 100 evrov dnevnega prihodka. Ampak pozor, v to nisem vštel tistih nekaj krat, ko se določenim gledalcem čisto zmeša in donirajo po 50, 100 ali celo še več evrov. Pred kratkim so bila omogočena celo članstva v Sloveniji, tudi par let že nazaj sicer, ampak vseeno pred kratkim. In če si na primeru popularnega streamera Skorpa, hvala tudi njemu za sodelovanje, da mi je podal vse podatke, pogledamo, koliko on zasluži s temi članstvi. In sicer Skorp je rekel, da ima približno 245 članstev. Najcenejša stopnja članstva, ki jo ima Skorp, je euro 99. Tu bi samo rekel, ne, jaz imam 99 centov, tako da 1 euro manj se pri meni bolj splača, mislim, support, ne. Od teh euro 99 moramo približno odšteti 30%, ki si jih YouTube da v lasten žep, ostane nam približno euro 40. Če torej damo 245 krat euro 40, dobimo neverjetnih 343 evrov. Če damo torej skupaj, da slovenski streamer z recimo 150 do 300 gledalci na povprečju, za 3 do 4 ure streama na dan zasluži vse 30 evrov in v mesecu recimo, da streama 25 krat, je to 750 evrov plus še 245 članstev, ki znašajo, če so minimalna članstva, 343 evrov. Skupaj je to potem mesečno 1093 evrov plus drugi viri, kot so na primer Epic Game Support, Creator Code ali pa razni partnerski dili, ki jih ti youtuberi tudi imajo. Kot na primer ima zdaj Ritter Čančer, pa mislim, da Rock Kobel, to promocijo z Mimo vrste in P-Byte. Mislim, da imajo tam nekaj in ne vem, če sta sicer plačana, ampak verjetno. Pustimo zdaj denar, vidimo, da pač če se hoče, se da in te številke niso točne, vendar čista špekulacija. Včasih lahko streameri igrajo 6 ur, pa ne dobijo niti ene donacije, spet drugič lahko v eni uri zaslužijo toliko kot povprečni delavec čez celoten teden. Razen seveda za članstva, tisto je približno točna vrednost bila. Tak, dragi gledalci, na začetku sem omenil vprašanja in tukaj je prvo. Streamanje se je na slovenski sceni izvajalo že enih 6 let nazaj. Vendar takrat pač ni bilo tako popularno, saj je bila tudi slovenska YouTube scena dosti manjša. V večini se je streamanje takrat tudi dogajalo na platformi Twitch. Dajte mi povedati, zakaj vam je Twitch, ki je v bistvu specializiran na prenos v živo, ni všeč? Ker na Twitchu še nisem videl večje slovenske skupnosti, niti danes, niti takrat, ki bi gledala kakšnega večjega slovenskega streamera na Twitchu. Drugo vprašanje pa je, zakaj večina toliko raje gleda neke streame, ki so polni neke drame, rejdžanja nad igrami, raztrganja majc za donacije in podobno.
Razumem, da nočete gledati nekaj dolgočasnega, ampak a je umirjen stream, kjer se streamer oziroma youtuber pogovarja z gledalci in hoče igrati igro brez da se pretvarja in pretirava, res tak zelo dolgočasno. Za streamanje se ne potrebuje veliko. Najbolj pomembno je le, da streamer pač gledalcem nekaj nudi in v tem primeru je to ponavadi zabava in sprostitev. Tudi sam že spet dlje časa razmišljam, da bi več streamal, pa me zanima vaše mnenje. Uredil si jim setup, naredil neko lepšo ozadje in morda malo več ponovno streamal, ker mi je enostavno res zabavno se pogovarjati in družiti z vami na live streamu. Povejte mi svoje mnenje o tem tudi v komentarje, tako da imate zdaj v bistvu tri stvari, na kaj me morate odgovoriti. Na tej točki bom tudi zaključil video. Če vam je bil všeč, bi me veselilo, da video delite in stisnete like ter odgovorite na vprašanja. Prav tako pa bi rad, da si pogledate vsa moja socialna omrežja, torej Instagram, Twitter ter Discord, pa ne mislite, da boste zdaj lahko začeli streamati in boste naenkrat magično dobili 1000 evrov vsak mesec. Upam, da se pač tega zavedate, da ne boste zdaj vsi šli iz šole naenkrat in postali streamerji. Tak ne ošlo. Hvala vam za ogled tega videa, nasvidenje in adio.